Hej, sem slišal, da se letos poročita. Verjetno vam je jasno, da je to en najpomembnejših dni v vajnem življenju. Kako boste vidva v prihodnosti gledala na ta dan? Je seveda odvisen tudi od vaju. Danes je tako poseben dan. Jaz sem že delal z njimi, sicer ne v vlogi ženina. Ej, nekaj sem pozabil. Če boste nezadovoljne, sem jaz Jaka Racman. Ne, Racman Jaka. Pokličta videko. Ne bo vama žal. Ne bo vama žal. Pa še po cenzo. Tega ne, a to sposnel. Briši. Kaj ti je?